Nova drama! Ja, ni tako velika kot ona z Latkotom in Čaletom Saletom, ampak na površje je priplavala nova drama v Sloveniji in sprožil je en in edini Dino Hajderović Dinoti. No, in kaj lahko nekdo tako nekontroverzen kot Dino rekel, da je sploh kogarkoli zmotlo? Poglejmo. Ženske po 25. letu že počas začnejo dobro propadati. Se pravi, okoli 20 so najjače, 25 je že... 30 je že pogreb, 40 ne obstaja. Pogreb. 30 je že večinoma pogreb. Pač, ne razumem. Povedal je čisto normalne stvari, tako kot si jih vsi mislimo. Se ne. Ne, okej, okay. Se razumem, zakaj so ene punce srednjih let bile tako ogorčene ob njegovih izjavah. Res se je precej nesramno izrazil okoli zelo delikatne tematike ženskega staranja. Dosti ljudi je tudi mislilo, da se je Dino zanalašč izrazil tako provokativno, da bi potem čim več ljudi pograblo za te njegove izjave in bi si naredil čim večjo možno reklamo, ampak jaz iskreno mislim, da ne. Meni se zdi, da je Dino preprosto tako brez filtra, da pač samo reče, kar mu pade na pamet, brez nobenega olepševanja in jebeš. A veš, jaz razmišljam, jaz vem, kakšne so ženske. Ženske so večinoma egoistična bitja, ki mislijo samo nase. To po moje ni bilo izrečeno iz neke žlehtnobe, ampak on je pač tak. Malo en tak man-child, ki se je do te mere znašel v lajfu, da počne samo to, kar njemu paše in nič drugega. Mislim, poglejte si njegov lajf. Tip živi točno tako, kot smo si vsi predstavljali idealno življenje, ko smo mi bili v osnovni. Vozi avto iz Fast and Furious, živi od tega, da igra igrice, ni mu treba skrbeti za nič večjega v življenju, ker še vedno živi pri starših. Prav vzel je Peter Pan sindrom in ga navil do 11. In če mene vprašate, ni s tem pravzaprav nič narobe. Pač, vsak živi življenje po svoje in to je super. Zdaj, kot rečeno, način, na katerega se je izrazil, je pa vseeno kar precej nesramen in nekatere dame so to v komentarjih tudi izpostavile. Dajte prosim prijaviti to vsebino in njegov profil. Hvala! Ni mi všeč, kar je nekdo rekel na internetu. Prijava! Katero pravilo točno pa je kršil? Pravilo mojega odobravanja! Pri 30-ih že začneš šele razvijati in zavedati telesa. Kaj? Pri 30-ih se začne razvijati? Pač, razumem, da ti ni všeč njegova izjava, da so pri 30-em ženske za pogreb, ampak se še vedno razumemo, kako dela staranje, ne? Mislim, zakaj potem večina vrhunskih športnikov ne začne kariere komaj po 30-em? Če se komaj takrat začneš telesno razvijati in zavedati telesa, bi mogli gladko pomest s vsemi unimi nerazvitimi 20-letniki. Ta podcast je namenjen idiotom, da se boljše počutijo. Očitno normalni gostje niso zaželeni. Tudi normalni moški obstajamo na tem svetu, ki ne izjavljamo takšnih idiotizmov. Ampak danes vsak bedak lahko dobi 5 minut slave. No, ne čisto vsak. Mislim, tebi ni ratalo? To je drugače zelo lep primer White Knightanja, kjer se en tip postavi v bran ženskam, da pokaže, kako je on dober moški za razliko od ostalih. Taki ljudje ponavadi tudi sodijo v kategorijo moških feministov in če lahko dam mojim gledalkam en nasvet v lajfu, izogibajte se teh tipov. Staranje je proces, nizek IQ pa je pridobljen. Reče se prirojen, ampak jeja. Tomaž Gorec, Dinoti, me zanima, ali imata vidva doma ogledalo? Sta daleč od popolnosti ali približek temu, da bi vidva lahko komentirala ženske, sej ne en ne drug od vaju ni nek višek lepote. To je ta klasična logika, če nisi najlepši človek na svetu, nimaš pravice povedati, kaj je tebi lepo. Take stvari sem opazil, da ljudje večinoma napišejo, ko jim ni všeč, kaj nekdo rekel na internetu, ampak nimajo zares niti protiargumenta, tako da pol so samo... Ti boj tiho, ker si grd! Ta si ga še na roke ne zna metat! Pač res so bile v glavnem jezne na njega, zaradi nečesar, ker če bi malo lepše povedal, bi se verjetno vsi strinjali. Da so dame povprečno najbolj lušne, ko so mlade in da je za njih pač staranje malo večji problem kot za tipe. V moji predstavi Čudni cajti celo govorim o eni raziskavi na tem področju, ki je imela rahlo kontroverzne rezultate. To so tudi dejanski znanstveniki raziskovali, tako da so tipom kazali slike žensk z njihovo starostjo zraven in jim dali za oceniti po videzu od 1 do 10. Oziroma drugače rečeno, so jim dali zaigrati najljubšo igro čeglaja.
In povprečno so najvišje ocene dobile 22-letnice. Kar je ok, normalno, vse lepo in prav, ne? Ampak, potem so dali njihovo staro stran in naenkrat so najvišje ocene dobile 15-letnice. Čutimo to nelagodje v zraku naenkrat. To pomeni, da tipi ne samo, da se v živo lažemo, kaj nas privlači, ker vemo, koliko je narobe. Mi se lažemo na anonimnih anketah. Toliko je v kurcu, ok? In to je tudi lep prehod v del Dinotjeve izjave, ki je bila za ljudi mogoče še najbolj kontroverzna. Glavni kamen spotike je za nekatere gledalke bil to. Wow. Če ti premerjaš, recimo, punca začne se razvijati 14, 13, 15, 16, 20, to je najtop. Tam do 25 še držijo. Kar razumem, da je rekel malo nejasno, ampak meni se zdi tukaj najbolj logična razlaga, da je hotel reči, da se punca začne razvijati od tam 13 do 16 in potem pri 20 je top. No, dame v komentarjih niso bile ravno enako prizanesljive kot jaz. Glede na to, da opredeljuješ kot najbolj top ženske tiste od 13. leta dalje, ko so še otroci, deklice, pomeni, da si predatorski pedo. Jaz res mislim, da bi se dalo njegove besede tukaj interpretirati na dosti bolj sprejemljiv način, ampak dame v komentarjih so bile tako jezne, da so videle eno samo možno interpretacijo. Dino hoče naše otroke. Wow, ko naletiš na domače Andrew Tate in spodaj v komentarjih njegove podložnike. Pedofilija, šovinizem, toksičnost. Zgorej desno report in blog. V življenju pa skrit hčere pred njimi in upat, da ne pride s samostrelom. Kaj samostrelom? V glavah teh punc se vračamo v srednji vek, ali kaj? In bo treba mladenke spet zapirati v stolpe, da jih obvarujemo pred zlobnimi vitezi. Povej mi, da si pedofil, brez da mi poveš, da si pedofil. Ja, mislim, povej mi, da si stara 30+. Pa se tebi, snemalec David, ni zdelo niti malo narobe sploh objaviti tega človeka? Mislim, če je s tipom neki tako grozno narobe, kaj ni to potem kul, da se javno izpostavi? Da pride ven na odprto in da lahko folk kaj naredi glede tega. Kaj, je ta punca tudi Assangeu komentirala? O moj bog, Julian, kako moreš objaviti vse te vojne zločine? Se ti ne zdi to niti malo narobe? 16-letnik ujet v odraslem telesu, da te ni sram. In tebe, snemalec David, da to sploh objaviš. Zakaj pa sram? Kaj, če bi bil ženska ujet v telesu odraslega moškega, bi ga tudi moglo biti sram? Dej, please, razloži, kako bi to neujemanje osebnosti s telesom moglo biti nekaj sramotnega za ljudi. Zdaj me res zanima. Upam, da ta pedofilski debil kmalo dobi po pički. Bruh. In smo že na fizičnem nasilju, takor upa, da Dino dobi batine. Ni mi všeč, kar je rekel, kaj ga lahko kdo pretepe? Mislim, jaz ga ne bom, jaz sem samo nežna punčka. Zanimivo mi je tudi, kako vse, ki to pišejo, delujejo v letih, ko je Dino rekel, da bi že mogli biti pokopane. Nobene 14-letnice ni bilo v komentarjih, ki bi jo bilo strah, kaj če jo bo probal osvajati Dinoti. Ampak samo take, ki so že izven te nevarnosti in so jezne, ker jih noče več. Ej, kaj samo na te mlade ciljaš? Dej še na mene! Punce so si malo narobe interpretirale ta hashtag jaz tudi. Ampak se štekam obe strani malo. Razumem Dinotija, da je bolj tak direkten in izpade dostikrat nesramen in neotesan, ko kaj reče. In po drugi strani razumem tudi te dame, ki so pač malo bolj občutljive na komentarje o njihovem videzu. Kar je preprosto za nas tipe to pač bolj pomembna stvar na naši partnerci. Pa tudi, ker jim je to, če se tip obnaša nesramno do žensk na splošno, čisto legitimen red flag na moškemu. Zanimivo mi je samo, kako se pri ženskah takoj vklopi ta obrambni mehanizem in takoj pride vse na kup se kregat z Dinotijem, da bi ubranile svoj položaj v družbi. Tipi, po moje, tega nimamo, kar je tudi ful lepo razvidno iz te Instagram objave. Ne morem opisati gnjus, prezir, kako mi gre na bruhanje, že ko vidim tipa na kolesu, ki to so, ko vidiš kolo, ti je jasno, da je tip čip.
da je jeftin, da je jadnik jadni in da nima za burek in da preživlja cele dneve na tem kolesu, samo da nikjer ne plača parkirnine, da pride vse posod za stonj in da bogi uni torbici, uno pijačo, da slučajno si kje jo ne privošči. Ko vidiš kolo, ma obrni se in teči, ma magari da je kolo 20 jurjev, ker to je vse, kar je imel, je da v to kolo, samo da pride čim bolj čip skozi, ki to je fucking nacionalni šport. Ne? Tukaj je punca po moje probala biti čim bolj nesramna možna do moških kolesarjev, prav načrtno toliko kot se da, in komentarji nazaj so bili bolj blagi od nepekočega Ajvarja. Nobenega ni brigalo niti malo. Ena ženska pravi, da smo gnusni. Okej, ej, bi šli za vikend na Vršič? In tega ne pravim za pokazati, da smo boljši ali kaj takega, ampak samo v opomin Dinotu in tudi ostalim moškim, da je z damami treba komunicirati malo bolj delikatno. Če vas kakšna punca po 30. letu vpraša, kako zgleda, vi ji rečete super, čudovita, najlepša, očarljiva. In kaj, ko sem bila stara 20? Pa mogoče pikico več, ampak sej se opazi razlike, sej zgledaš isto. In pol, kar si mislimo v resnici, povemo drug drugemu na pivu, ko jih ni zdraven. Pač, tako kot one svojim kolegicam, ko nas ni zdraven, kakšni smo v resnici v posteli. Vsi srečni in mir v bajti. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če so vam 20-letnice top. In naročite se na moj kanal za več nasvetov o razmerjih. Ajde, folk, čau! Thank you.